da mislim, da ne bomo prišli do sodnega postopka. Kaj na eni strani ni dokumentov, ki jih iščemo že 15 let. Na drugi strani ljudje še vedno molčijo o tem, kar tudi o tem, kar vejo, da so počeli drugi, kaj šele o tem, kar so počeli sami, saj to je razumljivo, ker s tem bi sami sebe uvajali. Po drugi strani pa je temeljni problem pri vsem tem dokazovanju, pa čeprav po eni strani na človeškem nivoju vsi vemo, kdo je krivec, vsi vemo, kdo je te poboje izvajal, kdo jih je ukazal. V zgodovinopisju je cela paleta imen, o katerih se zgodovinarji pravzaprav niti ne bi več prerekali, če bi jih javno objavili, ali so krivci ali niso. Ampak nekaj je zgodovinska resnica, nekaj je pa resnica, ki se išče na sodišču. In jaz tukaj kot predstavnik policije govorim o tej resnici, ki se išče na sodišču. Se pravi, za obsodbo nekoga je potrebno najti take dokaze, da na sodišču zdržijo. Sami vidite, da pri aktualnih zadevah, ki se obravnavajo na sodišču, in čeprav je v mnogo primerih, ki so javno izpostavljeni, da vse zadnjemu vrabcu na vrhu jasno, da gre za kazniva dejanja, se potem na obravnavah vse te zadeve spremenijo in je veliko krat sodba oprostilna. Tako da potrditev zločinov, za katere zdaj vsi vemo, da so v Sloveniji bili z strani pravosodja, se pravi skozi sodni postopek, je zelo, zelo malo verjetno. Predvsem je pomembno tudi to, da so ljudje, ki so pri teh zadevah sodelovali, skoraj v večini primerov že umrli, ni več, redki ljudje so še živi. Dejstvo je tudi, kot sem že nekaj odgovoril, da arhivskih dokumentov ni, ker jih je bivši sistem, ki se je zavedal tega, kaj je storil in kaj je počel, sproti uničeval oziroma jih niti ni delal teh dokumentov. In morda je eden od pomembnih vzrokov, da se vse čas vrtimo nekje v krogu, da naredimo koraka naprej, kljub vsem tem težavam, ki sem jih do zdaj naštel. Tudi to, kar sem že v uvodu rekel in pa, kar je dr. Mitja Ferenc povedal, da ta grobišča nikoli več ne bodo prekrita. Ampak ob tem, da nikoli več ne bodo prekrita, se pa v tej Sloveniji še vedno večina ljudi dela, kot da jih ne vidi. In ker ne vidi grobišč, ne vidi potrebe po iskanju krivcev za ta grobišča, tudi podatke, ki jih nekateri imajo, jih ne posredujejo, jih ne želijo posredovati. Če se v nekaterih primerih približamo nekim pomembnim podatkom, je takoj ogenj v strehi, pa zdaj želim spomeniti na tisti moj poziv o odvezi molčečnosti. Pravzaprav tako malo je treba. Tako malo bi bilo treba s temi javnimi pozivi pozvati ljudi, da če vedo za nekatere dogodke, ki jih želi izvedeti policija, da jih policiji posredujejo, vendar vse prevečkrat pridemo do ljudi, ki nam odgovorijo, da se o teh stvarih ne bodo pogovarjale, da sicer vedo, ampak da ne želijo razlagati stvari. Ljudje, ki so nam v primeru hude jame vseeno posredovali nekatere podatke, je bilo po eni strani so lahko v njihovi meni rečem, doživeli neko olajšanje, da so lahko po toliko letih nekatere stvari, ki so jih v zvezi s hudo jamo vedeli, povedali na glas. Po drugi strani so pa izražali samo strah, da ne bo kdo zvedel, da so oni to povedali.
Ampak ne strah za svoje življenje, ampak strah za, za to, ker niso več lojalni, niso več pripadni tej zavezi molka. Se pravi, ta, to, ta atmosfera, to vzdušje v deželi je še zmeraj prežeto toliko strahom, da recimo, ko bi zadevo naj pripeljali do konca, se tam stvari veliko krat ustavijo. Gospod Ferenc, a mislite, da še vas kar veliko dela čaka? Prej ste rekli, da še nekaj desetin grobišč ni evidentirano. Kaj, kakšna je vaša ocena? Kje je trenutno zelo? Cene skoraj ne morem reči, ker v začetku leta 2001 je, je ministrica dovolila spet po zaslugi te izjave v vladi, to je predsednik Drnovšek vsakemu ministru naročil, naj vsak na svojem področju naredi, kar bi se dalo, na tem področju narediti je ministrica za kulturo, čeprav ni bila resorna ministrica, dovolila eno leto terenskega dela. Takrat smo začeli s tem in tisto leto, prvo leto končali z 197 lokacijami. Tudi približno se nisem mislil, takrat, ko so me spraševali, kaj mislite, koliko še jih je, sem rekel, morda jih bo še enkrat toliko. Ampak leta so naredila svoje informacije, ki so prihajale dnevno, so me bodi si poklicali po telefonu, bodi si kolega Dežmana Javnika. Tukaj bi rad opozoril res na eno vlogo, ki se morda z, ki je povezana s policijo. Ko sem leta 2001 prosil vrh policije, če bi lahko sodelovali skupaj, je bilo to temu odobreno in po zaslugi sodelovanja, je, bom rekel, da bom zdaj, bom rekel, zgodovinska stroka, če temu tako rečem, ne, je imela možnost pogleda vse zapisnike, uradne zaznamke, ki je policija dobila z osebami povezanimi z grobišči. In tega ni malo. Seveda to ni zadosti, da bi zadostili pravnim, visokim pravnim standardom za kazensko ovadbo ali pa še celo. Pardon, a so to visoki standardi ali so problematični, če dobenja ne moramo ustaviti? No, verjetno so visoki standardi, da sploh nekoga kazensko ovadiš, kaj še nekaj bi potem preiskavo. Ampak, če povem to, policija je izbrala na stotine in stotine izjav ljudi, ki so vsaj zgodovinski stroki pripomogli, da je posamezno lokacijo umestila v prostor in čas in v nek dogodek. In to je torej res nekaj, kar je bilo vredno truda in dela, da smo skupaj lahko sodelovali in da smo si lahko informacije izmenjevali. Torej, kar smo mi zvedeli, smo povedali policiji, kar je policija zvedala, smo imeli možnost pogleda in pa sodelovanja. In če me vprašate, koliko je še teh lokacij, eno je, ko dobiš informacijo, tukaj in tukaj je prikrito grobišče, ampak to je samo informacija. Potem pa je treba na teren, dobiti tega človeka ali pa celo človeka, ki, je, ki pove, vas bom pripeljal do nekoga. In to je torej hoja od hiše do hiše, da dobiš za vsako lokacijo nekaj ustnih izjav, da jih lahko zabeležiš, posnamaš na video, na trak ali kakorkoli dalje, da ostane to nekomu, ki bo za nami ali za mano te stvari nadalje raziskal. Zato sem rekel prej, da me boli, da državna ustanova, ki je prevzela ta sistem evidentiranja in ga več ne nadgrajuje in ne dopolnjuje ali ne popravlja več, jo sploh ne zanima na stotine in stotine teh izbranih dokumentov in dokumentacij za posamezno grobišče. Če bi imela interes, da želi nekaj s temi grobišči narediti, bi vsaj lahko prišla v pisarno in zadeve prekopirala. Tako pa komunikacije med tistimi, ki za to skrbijo v državi in pa tistimi, ki smo do sedaj te stvari delali, praktično na žalost ni več. In res na zadnje, koliko je teh grobišč? Nekaj deset jih je še, ki so nam jih že od konca evidentiranja ponovno sporočili, da bi bilo potrebno na terenu najti, pogledati in jih zabeležiti, kartografirati in popisati. Tako da še zdaleč teh 600 lokacij ni tista zadnja številka. Ampak kot rečeno, zgleda, da kaže, da je v tej trenutno v državi ta številka zadošča in naj ne obremenjujemo ljudi več z večjimi številkami. Največja grobišča pa so verjetno v Savskih. V
so znana, ne pa odkrita. Torej, največje, če zdaj težko rečem, težko je govoriti profesionalno o številkah, dokler ni izkopal, ampak za nekatera pa lahko to trdimo in skoraj za gotovostjo rečemo, da je ne samo v slovenskem ali bivšem jugoslovanskem prostoru, tudi v osrednjem evropskem prostoru največje prikrito grobišče bilo tukaj v Mariboru, je tukaj v Mariboru Tezenski jarek, kjer se da izračunati število žrtev. Namreč, ko se je delala avtocesta, so na 70 metrih, kjer prečka avtocesta proti Tankovski jarek, leta 1999 izkopali 1179 trupel, kar pomeni na dolžinski meter jarka 16 trupel. Zato je bila ena prvih stvari, ki smo si želeli lotiti ob tem, ko smo imeli možnost preverjati grobišča na terenu, ugotoviti, v kolikšni dolžini je protitankovski jarek v Tezen sploh grobišče. In takrat smo leta 2007 za sondami ugotovili, da je 960 metrov jarka napolnjenega za trupli. In preprost matematični izračun pove, da je tukaj okrog 15 tisoč žrtev. Po večini seveda gre za hrvaške, torej pripadnike vojske NDH. Ampak seveda ob tem protitankovskem jarku smo v naslednjih tednih in mesecih odkrili tudi nekaj bombnih kraterjev, ki so približno premera 8 metrov, ki so do vrha napolnjeni z prav tako zatrupli. Tako da o številki žrtev seveda lahko govorilo samo o nekaj 10 tisoč. Za Slovence sedaj že vemo, jih je okrog 14 tisoč, ki so bili likvidirani, pomorjeni po koncu vojne nekje do januarja 46. leta. Koliko pa je Hrvatov, Bošnjakov, pripadnikov srbske Nedićeve straže, Lutičevega prostovoljskega korpusa, Nemcev, Italijanov in tako dalje, je pa seveda še stvar nadaljnih raziskanj in ugotavljanj. Žalostno pa je eno dejstvo, da je Slovenija sklenila sporazume z nekdanjimi okupatorskimi državami že sredi 90-ih let. Na podlagi teh sporazumov lahko izbrano podjetje iz Celja mirno, normalno ureja prekoplje nemške vojake in jih potem pietetno pokoplje na 3 osrednja nemška vojaška pokopališča v Sloveniji, v Kranju, Celju in pa v Ljubljani. Medtem ko italijanske vojake lahko izkopljajo, prepeljajo in dostojno pokopljajo na vojaškem pokopališču v Redipuli. Nismo pa mogli torej urediti te zadeve z tem urediti ali pa izvajati te sporazume z nekdanjimi torej jugoslovanskimi republikami, sedaj državami. In šele eno leto po odkritju Teznega, po potrditi Teznega, je bil sprejet, je vlada sprejela sporazum o ureditvi grobišč za Republiko Hrvaško. Veste kaj? Sprejela ga je, vendar je potrebno ratificirati. In ga ni ratificirala. Ko se je odkrila huda jama, so s kolegom Jamnikom, tedanjo podpredsednico hrvaške vlade, ki je 4 dni po odkritju prišla v hudo jamo, na to upozorila. In Hrvaška je ta sporazum potem ratificirala naslednji dan, Slovenija ga še ni. Kaj še ne potem sporazumi, ki jih želijo posamezna druženja skleniti iz Srbije ali pa Črne Gore. Torej, in te sporazumi niso nič drugega kot to, da se urejajo ta grobišča. Kajti ženevske konvencije so nedvoumno jasne in določne. Država, na katerem ozemlju so grobovi drugih narodnosti, mora te grobove označiti. V skupnem sodelovanju z državo, kateri pripadniki pa da živijo na tem terenu, pa jih potem na drugačen način ali pa nadgradnjo urediti. Ampak tukaj, kot ponovno sem že nekaj rekel, smo Slovenci padali na izpitu glede teh civilizacijskih norm. Tako da res zaključim, torej o številu si skoraj več ne upam govoriti, koliko bi jih še bilo, če bi te informacije potekale in ta evidentiranja potekala s takšno, ne bom rekel hitrostjo, ker vse skupaj tudi počasno, ampak za takšno intenzivnostjo, kot so potekala v prejšnjih letih.